Tekma je bila zelo napeta, preveč pri Kršku. Zasluženo smo si zmagali, bili smo dosti agresivni, napadalni. Bila je teška tekma, želeli smo se izmagati, tako da smo probali smo igrati kar se da dobro, napadali smo, bili smo agresivni in na koncu nam je tudi to prestalo, ko smo zmagali 2-1.